pri katerih kriptovalutah boš za svojo investicijo čim več zaslužil, pri katerih pa boš žal izgubil svoj denar. Besedo predajam Matiji Valantiču. Zdravo, sem Matija in v zadnjem času sem zelo veliko zaslužil s kriptovalutami. Brezplačno bi ti rad pokazal, katere kriptovalute se splača kupiti, da zaslužiš in katere nevarnosti te čakajo. Prijavi se na brezplačni kriptovebinar. Število mest je omejeno.